Zdaj je potencialno problematično, ne? Ker mi zaznava obraz tlele na tej ženski, namesto na meni. Hello, fokus! Ej, to zdaj boljš, ne? Ok, dragi moji alieni, živim nazaj na mojem kanalu, welcome, kako ste? Malo sem vas pogrešala, dolg nisem konkretnih videov snemala, ker sem ful streamala vse glede Johnnyja Deppa. Danes pa nadaljujemo s true crime-om. Edine en hitro vprašanje preden začnemo, a bi radi, da več streamam? In a bi radi, da streamam mogoče true crime-om, oziroma kaj bi radi, da streamam, ker smo se toliko fucking zabavali, ker res mi je bilo dobro. Tako da, če imate ideje zame, kaj bi jaz lahko streamala in kaj bi vi radi gledali, mi sam pišite in bom res si pogledala in da razmislim, kaj se da narest. Danes govorimo o enem najbolj bizarnih zločinov ever. Fulkrat sem mi pisala, da ne govorim o temu Hello Kitty zločinu, Hello Kitty umoru, Hello Kitty masakru. Res je bad, pač res je bad. Tako da gremo čim prej na primer. Že to, kako se ta primer začne, je bizarno. 14-letna punčka je leta 1999 pretekla na policijo v Hongkongu. Ampak ona ni prišla na to postajo z neko informacijo, ej, tam se dogaja zločin, pridite pomagati, bilo je veliko bolj bizarno kot to. Ona je tja prišla z neko zelo posebno stisko in sicer, da jo preganja duh ženske. In policija valjda tega resno bi vzela, ker to konec koncev ni njihov job. Njihov job je reševanje resničnih zločinov, ampak glede na to, da je ta video resnični zločin, do tega še pridemo, ker punčko so še vedno mečkan probali in so ji vse en mečkan prisluhnili in ko je ona začela govoriti, kdo ne bi bil ta duh ženske, ki jo preganja, so se vsi pokakali. In na tej točki je tudi dobila zanimanje policistov, ker je povedala, da duh, ki jo preganja, je bila v bistvu umorjena ženska. Umorjena ženska strani fanta v te 14-letne punčke in njegovih dveh prijateljev. Ona je bila pa tudi zraven in je videla vse, kaj se je zgodilo. Potem so šli v akcijo, šli so na teren, policija je rekla, mogoče je res kaj na tem, niso še popolnoma verjela, ampak ona jih je najprej pripeljala v ene take ulice, v eno tako območje mesta, kjer je značilno, da ni najbolj safe, ni najbolj varno, ni najbolj cozy domače, ampak je mečkam bolj tak sketchy, mafijsko in tako naprej. Droge, mamila, prostitucija. Punčka je tudi razlagala, da ta ženska, ki jo preganja, bila zelo kruto umorjena, bila je obvezana z električno žico in visela je se stropa in bila je mučena in zato je policija še ful dolg ni verjela, ker je vse skup zvenelo čez za lase privlečen, pa duhovi, pa ne vem kaj vse. In zelo hito temu stanovanju so ugotovili, da vse skup niso bile blodne v te punčke, ampak resnična, živa, nočna mora, ker so tam najdel tole lutko. V bistvu je to taka zelo velika variacija Hello Kitty lutke, samo da je Mermaid Edition, torej morska dekarca edicija. Ni bila prazna namreč tukaj, kjer je dejanska glava, je bila tudi noter prava, resnična človeška glava oziroma lobanja. In tudi ta glava je bila ženska glava, tako da na tej točki se je definitivno začelo preiskovanje, kaj se je hudiča tukaj zgodilo. Primer je torej ostal znan kot Hello Kitty umor, pa ne samo zaradi te Hello Kitty lutke, v kateri je bila glava, ampak tudi zaradi freaking čudnega mrča, v tem prostoru, v tem celem stanovanju je bilo neskončno Hello Kitty lutk, Hello Kitty obeskov, Hello Kitty skodelc, vse je bilo Hello Kitty. Torej, nekje, ker se je zgodil po mojem najbolj grozen zločin v Aziji, oziroma najbolj grozno mučenje ever, je bilo največ Hello Kitty mrča. Make sense, a ne? Zdaj pa samo namenimo minutki, mogoče sponzorju tega videa, a ja, valjda, niste vedeli, kdo sem, a ne? Iti zdaj, a sem se skuštrala. To je pa zaradi tega, ker uporabljam Surfshark VPN, ki zaščit vaš IP naslov na internetu, lihko, kakor maska skrije mene, pač noben ne ve, kdo ste. In ja, ščit vas tudi pred virusi. Ma nemo, ja pa COVID-a ne moram dobiti. Ne, to še vedno lahko dobiš, ne moreš pa dobiti trojanca, naprimer. Pa pazi zdaj vse to, se pravi, to funkcijo, da odpravlja viruse, torej antivirusni program dobite za ston, poleg tega, da je 83% znižan in pa 3 mesece za ston in to velja za 2 let. Ne govorim o tem, da lahko dobiš celotno bazo Netflix filmov. Veste, če si iz Slovenije preprosto gledaš samo to, kar je dovoljno Slovenije gledati. Če se te upišeš v proxy v Ameriki ali pa v Aziji, boš pač dobil filme iz celega sveta. In nasploh to velja za VPN Surfshark, da si pač vse mogoče na internetu, ker če se odločiš, da si iz Hongkonga, boš pač iz Hongkonga in boš dostopil do vsega, do česar dostopajo v Hongkongu. Drugač pa, dragi moji, tako ali tako je 30-dnevna politika vračanja denarja, če vam kaj ni všeč, ga dobite nazaj brez panike. Spodaj imate link, tole so ugodnosti in tole je moja koda. Zdaj pa tako, kakor sem rekla, to okrožje res ni bilo prijetno, bilo je okrožje mafije, ko se ji že reče, triada. In že ta 13-14-letna punčka je bilo šokantno, da so zvedali, da je dejansko
punca na nek način od tega glavnega povzročitelja, tega zločina, o katerem bomo govorili, in zato, ker se tega vsega skupaj tako strašila in tudi na tej točki začela pričati pred njim, tudi na sodišču je povedala vse v detajle, kar se je zgodilo, in te stvari so grozljive, res so grozne. Jaz bom lahko o tem govorila predvsem zaradi tega, ker sem šla petkrat čez ta primer v različnih dokumentarcih, videih in člankih, da zdaj to, ko slišem, ni več ono šok, ampak kdor je občutljiv, naj se pazi teh informacij, ker so res shit. Dekle, ki so jo najdeli umorjeno, oziroma samo njeno glavo, ki so jo najdeli v Hello Kitty lutki, je bila fan meni. Najbolj žalostno je, da je to dekle, ne samo da je imela grozljivo, grozovito smrt, ona je imela tudi grozno življenje. Vse skup se je začelo že v sirotišnici, torej odraščala je v sirotišnici in tudi potem po 16 letih, če te ni nihče posvojil, so jo lepo, pač vrgli so jo ven in ni imela ničesar. In vse, s čemer je pa znala začeti služiti denar, je bila prostitucija. S tem, da je padla v ta začaran krog. Najprej je bila tudi odvisnica od drog in po defaultu je rabila denar in ga je dobila samo s prostitucijo, tako da prostitucija, droge in tako naprej in to je nekaj res grozljivega, ampak se na eni točki toliko izvlekla ven, da je prišla do tega, da se je, ne vem, poročila se je, imela sta otroka s njim možem. Še bolj žalostno je, da so sosedi potem naknadno lahko povedali, da so ves čas slišali pretepanje in upitje in ba je, ne bi on jo krstavla skup ves čas samo zlorabljal oziroma pretepal. Chan Manlok je bil ta 34-letni moški, ki je imel pa tudi v lasti nek nočni klub. To je bil moja neke vrste zvodnik in mafija in ta triada, ki ni bil samo lasnik, ampak neke vrste pimp za vsa ta dekleta, ki jih je tam imel in pač tam je bilo moja ogromna prostitucija in definitivno ogromno drog. Torej, Chan Manlok in Fan Meni sta takole pasala skupaj zaradi tega, ker je bila ona prostitutka, on je tja hodil dejansko na spolne užitke, on je rihtal drogo, istočasno skup sta se torej drogirala, večinoma crystal meth, kar sem jaz razbrala. In to je bila kar prijetna kombinacija, dokler so bile droge, a ne, pa dokler ni Fan Meni prišla do enega osebnega zloma, očitno je se odločila, da bo njemu poskusila ukradati denarnico in to je tudi storila in to si po meni zavedala, koliko bo res slaba poteza. Motor je bilo, mislim, da 4000 dolarjev nekako vrednosti denarja in ona je to takrat ukradla, ampak in ni uspel tudi zbežati in iz tega se potem razvije ta grozljiv, bizaren zločin. Prva stvar, ki je on naredil po vsem tem, je poklical svoje dva glavna privrženca, glavna minjona, dva moška, ki sta imela očitno isto psihično motno kot on, mislim, da so bili to pure psihopati. In on je imel plan, pa ni bil ta plan, da jo ubije, mogoče je bil še bolj grozljiv na nek način, ampak v prvi vrsti je bil plan, da bo on jo prisilil v prostitucijo toliko časa, da bo dobesedno odplačala ta dolg, kater ga je ukradla. Vse ni težko se predstavljati, da je ta plan zelo hitro ušel izpod nadzora, zaradi tega, ker zelo kmalo sama prostitucija ni več funkcionirala. Čeprav so tja itak reni ljudje hodili v ta Hello Kitty stanovanje in pač z njo imeli spolne odnose, zelo kmalo je šlo to v zelo twisted vode. Meni so najprej zvezali in so odločili, da jo bodo začeli mučiti, pretepati, ampak to mučenje je res tisto next level, ki če ste občutljivi prevrta za nekih par minut. Prvo kot prvo, toliko so njo mučili, so želeli ves čas, da ona to opeva, da je vesela, da se smeje, da pros za pretepanje. Nek poseben fetiš so imeli, kjer so oni želeli, da se ona ves čas pretvarja, da je ful srečna, da jo tepejo. Če se pa ni pretvarjala, da je srečna, da jo tepejo, je bilo pa toliko hujiš, toliko več mučenja, toliko bolj bizarno. Naslednja stvar grozljiva je bila, da so na njej veliko stvari topil, talil, jo žgal, recimo predvsem podplate. Imeli so nek poseben fetiš, da če en drugega, da ne bi mogla niti pomisel zbežati oziroma, da bi bile bolečine prehude, so poskrbeli za to, da so na njenih podplatih ali so jih preprosto žgali ali pa so tja žgali, ne vem, plastiko, slamce, take stvari, da so jo cvrle. Pa tudi po celom telesu so to počeli, da so žgali slamco in pa čekali, da to kaplanjanjo in da ona počas trpi. Itak so jo poseljevali ves čas, što so bile take stvari, kjer so oni itak se samo drogirali in se znašali nad njo in drogirali, znašali nad njo. Oni so normalno živeli zraven, jedali nudelce in uživali, medtem ko je ona pač v sosednji sobi napol umirala in to je trajalo en
mesec, en mesec tazga mučenja. S tem, da je ona tudi sčasoma za te boge moške ratala nezanimiva, zaradi tega, ker se ni mogla več takih reakcij imeti preprost. Tem psihopatem ni bilo dost, da so se znašli na njo, ampak če ni bilo takih reakcij, ki so si jih oni zaželeli, ni bilo več zanimiv. In so začeli iti ful grozne korake početi. To je še hujo zdaj, ker bom povedala, naprimer, ranje je imela že ogromno od pretepanja, od zbadanja z nožem, od tega, da so jo žgali in na te rane so začeli dajati predvsem tri različne stvari. Čili omako, ki obviously peče, njihove strepke, njene lastne strepke, njen urin, njihov urin in kar je še najslabše, dejansko vse to, kjerkoli se je živala ali po njenih ranah ali kjerkoli, je to ona bila potem prisiljena pojesti ali pa popiti, če ni, so jo še toliko bolj mučali. Ta pravo hrano so ji pa definitivno odrekali, tako da itak je sem to prestala, ampak to je toliko bizarno, to je trajalo en mesec in tle se zgodba še ne konča. Na konc res ni imela več reakcij, preprost telo je umiralo in niso več vedeli, kaj naredi, da se bo še kaj dogajalo in so šli še en korak naprej in so jo zvezali z električno žico in obesali na strop. In ta zgodba se je nadaljevala, oni so lepo čilirali v dnevni in uživali svoj life, kada načini, ker so se po mojo tudi zelo navadili, da je ona tam in napol mrtva. In so jih hodili samo pretepati in čez noč pustili tam obviseti in ja, ni čudno in ni čudež in ni nepričakovano, da je na eni točki ženska itak fenmeni umrla. In potem se jim je pojavil nov problem, a ne kaj pa zdaj s truplom, pa so ljubili, oh, kaj pa zdaj, a veš, ono, kaj da ni Najbolj bizarno je do konca tega primera, dokler je bilo na sodišču, dokler se karkoli dogajalo, so te tri moški trdili, da je ona umrla zaradi predoziranja na crystal methu. Danes definitivno večina strokovnjakov meni, da so jo valjda ubile poškodbe. Tudi ta deklica na konču govorila, koliko so jo brcali v glavo. In ko je to truplo samo še ostalo v stanovanju, so jo za nekaj časa lepo dali v banjo, v kat in so se začeli spraševati, kaj je njihov master plan, da se znebijo truplo oziroma kaj naredi, da ne bo začeli smrdeti. Včasih so brainstormali, ampak se je potem ta glavni Chanman Lok odločil, da ima super idejo in sicer, da jo razrežejo na čim manjše kose in vse to prekuhajo. Tok časa, da se prekuha vse, komplet z mišico in da to odstopi in da meso ne bo smrdelo. Ne, mislim, mogoče manj smrdel, ampak še vedno prekuhan meso smrdi s časom, ampak ok. To je potem potekal ba je 10 ur, ta ritual je potekal 10 ur. Prost slike obstavijo, ne vem, če mu pa tle nodati, ker bo video banan, ampak hladilnik poln krvavega mesa, ki je pač tam čakal in sedel, da ga prekuhajo. Predstavlja se tam cel šporket ogromnih posod in prekuhanja in ta punčka 14-letna, ki je bila takrat zraven, je mogla pomagati, vse se je bila zraven. Silali so jo, da gleda, kaj počnejo, ona je mogla to tudi prekuhavati. In na eni točki so jo prisilali, da pogleda njeno glavo, ko so jo kuhali in rekla je, da je bilo grozno, da je bilo kot iz filma. Pač punčka je mogla pogledati, torej ono glavo ženske, ki se kuha v loncu. In ba je najbolj bizarno je bilo, da moški, ki je z žlico to glavo mešal, da se malo premikala, je potem istočasno za njih delal nudeljce in za isto žlico njim naredil za jest. Medtem so kuhali to truplo. No, in vse ostalo, če se ne motim, so potem znosili ven po delih ali kakorkoli že, ampak glava je bila pa tista, ki je ostala in so jo dali v to Hello Kitty lutko in tukaj imamo to glavo v lutki. Notranji organi so šli pa v plastične vrečke. Hranili so ba je enega od zob, to so te morilske trofeje, če mene prašaš, tako da ne vem, ki so ga imeli, ampak so ga ohranili. Torej, ta punčka je v zameno za zaščito, v zameno, da bo oproščena in da ne bo v zaporu ali pa poboljševalnici pač potem pričala na sodišču proti tem moškim. Bizarno je tudi, kako so se oni zagovarjali, pač en je rekel ne, ta je kriv, drug je rekel ne, on je kriv, on je rekel ne, ta je kriv, tako en čez drugega. Na eni točki naj bi na sodišče prišel tudi bivši mož od te fen in je v bistvu pričal za njo. Rekl je, ko so oni rekli, umrla je od prekomerne doze droge, je on rekel ne, mogoče, ker ona crystal meth uporablja že od preden so imela midva skup otroka. Še vedno velja, da potem naknadno autopsija, se ni na tem primeru autopsija, ampak zaradi vseh teh poškodb oziroma zaradi tega, ker bila na dečkih, še vedno ne vejo vzroka smrti. Te tri moški niso bili obsojeni dejanskega umora, ampak manslaughterja, pri nas je to tole, upam, da najdem besedo ta pravo, ki mi jo narata z brainstormat. Najbolj bizarno je, da mislim, da 2-3 leta nazaj so imeli možnost pogojne odpustitve iz zapora, torej pogojnega izpusta,
mislim, da ni šlo čez in so jih tudi dali na, te, na ta preiskovanja, kao, kaj jim dogaja, so psihično bolni in se izkazali, da ni noben nič psihično bolni, razen tega, da so pil psihopati. A lahko sploh pomislite, kaj bi se zgodilo s to 14-letno punčko, ki je zdaj stara 35, recimo, kaj bi bilo z njo. Mislim, močno dvomam, da bi prezanesel. Edina prijetna informacija za konec je to, da njen sin, ko je normalno potem šel v šolo, žal se, mislim, da bi v 2 let star, ki se je vse to zgodilo in se mame itak ne spomne, načeloma praktično nič, je pa potem naknadno policija mu prinesla njene ogrlice za pestnice in to je njih baje vsak dan nos. Enkrat sem mu hiter upomnil, spodaj imate link za Sršara, ko da je Alenka in popusti so fenomenalni, tako da check it out. Jaz se na tej točki poslavljam, naslednjič mislim, da bo spet en tak poseben video, če nam spet kaj streamali. Res mi povejte glede streamov, kaj želite, kaj bomo delali, kva bomo špičali, blablabla, I'm excited. To zaenkrat Alien Mama out, upam, da bote hiter okrevali od tega bizarnega umora, pa da bote lahko spali po noč. Aj, čau, rada vas imam. Bye.